Ej, ti, stoj! Ali pa ne, kakor ti paše. Tako, nobenega nič ne silimo. Zadnja leta se pri našem delu vse večkrat srečujemo z generacijami, ki so bile vzgojene na permisiven način. In v takih primerih običajni policijski postopki postanejo zelo naporni. Gre namreč za ljudi, ki še v življenju niso slišali besede ne. Kaj šele kazen? Ja, težko je. Prekoračitev hitrosti ali neuporabo žmigavcev jemljajo kot lasten neuspeh. Mu rečeš, da ti pokaže dodatno opremo, pa ti začne jokat, ker mu kao ne zaupaš. In zato smo ustanovili enoto permisivne policije. Permisivna policija, stoj! Ali pojdi, po želji. Kaj imamo pa mi tole tukaj, a? Če vam ni prijetno govoriti o tem, ali pa če menite, da je to vaša osebna stvar, vam ni treba odgovoriti. Točno tako. Pogovarjali se bomo izključno in šele, ko in če boste vi začutili, da ste se pripravljeni odpreti in deliti z nama vaš pogled na ta dogodek ali pa na svet nasploh. Kaj se kle dogaja? Lejte, nočem vas razburjati ali pa omejevati na kakršen koli način. Morate vedeti, da smo tukaj vsi na vaši strani. Tako, ampak samo kot zanimivost, tatvina avtomobila je kaznivo dejanje. Dobro, ampak to so samo zakoni. Ne? Papir prenese vse. Če si vi res želite... Pa... Midva ne bova stala na poti do vaših ambicij. Če si želite ukrasti ta avto, dosva midva, da rečeva ne. Ja, policija. Ja, ampak v prvi vrsti so vaša prijatelja. Šele potem policista. Tako, vi se morate odločati. Pa nočva vas omejevati. A vam bi bilo lažje, če se obrneva? Ja, sam res. Da ne bo naroda, na? Tako, ja, dajva se obrne. A bo tako boljš? Se boljš počutite? Halo? A je že šel? Lejte, noben ne trdi, da je ta sistem popoln. Večina celo trdi, da res ni. Ampak, zdaj imamo, kar imamo. Opa! Opala! Gospod, a ste vi pijani? Tudi če ste, to je popolnoma vaša stvar. Jaz sem slil eno bevando, presežem. Pa še eno, pa še eno. No, zdaj bo pa dost. Gospod, oprostite. Ja, oprostite, če sva tako nesramno vstopila vaš oseben prostor. Vse ne boste imeli travm zaradi tega. Ha? Gospod, napihali ste 1,2 mg na liter. Meja je 0,24. To mora biti siguran nek rekord. Čestitke. Napisala vam bova plačilni nalog. Ampak glejte, prosim, to na noben način ne odraža najinega mnenja do vas. Ne, sploh ne. Vi kot oseba ste čudovit. Zmorete karkoli. Če pa uspete plačati v 8 dneh, je pa samo polovička. Glejte, 8, 16, 116 dni, vi si kar cajt vzamte. Čas ni vaš gospodar. V bistvu nihče ni. Vi ste oru nad morjem brez mejnih možnosti. Poslušajte, jaz moram pol peš domov. Glejte, midva vas ne bova v nič sila, ampak... Dobar, pa grem pa z biciklom. Super, midva bova pa za vami laufala, pa opozarjala druge, da prihajate. Ja, ampak to ni nikakršen dvom v vaše kolesarske sposobnosti, da nikakor, se razumemo, nikakor, vi ste idealni. Vsak vaš dan je vaša nova zmaga. Glej ga, 1,2 ima v krvi, pa tako voz. Glej ga, geni ste. Najboljši ste, gospod. Tak, počasa malo, geni gre. Tak.